ukradu, kdo nam je ukradil državo, ukradli so nam prerojeni komunisti iz bivšega vrha komunistične partije. To so strici in o tem je govoril že dr. Pučnik. Pučnik je ta klan imenoval odtujeni centri moči. Zdaj, jaz bi bil rad konkreten. Jaz sem živel skoraj 40 let v tujini, zaradi političnih težav, ki sem jih imel kot študent. Jaz sem tudi diplomiral v Ameriki in za... Jaz sem se vrnil v Slovenijo za plebiscit. Takrat je bila Demosova vlada, postavila me je za generalnega direktora Slovenske železarne. Svojo ekipo sem naredil finančni načrt, tako, kakor je Demosova vlada zahtevala. Potem je prišla, kot veste, nezaupnica pred letovi vladi in na vlado je prišla LDS. 14 dni potem, ko je Peterletova vlada padla, sem jaz kot generalni direktor dobil ponudbo iz T2V Investment z Bermudov za nakup železar. To ponudbo je podpirala vlada in jo je tudi preskrbela. Zdaj, jaz sem seveda takoj vedel, zakaj gre. Mogoče sem mislil, da sem jaz precej naiven Američan, ki bo se zdaj zauzemal za to, da se bo slovensko premoženje prodalo. Vem pa in v Ameriki vsak dove, da na Bermudih lahko delate samo dve stvari. Ali se kopate v morju, ali pa perete denar. No, in to je bilo očividen poskus pranja denarja, zato ker lastniki te družbe niso bili znani in seveda na Bermudih ni nobene železarne, kot sem že rekel. Takratna LDS vlada je hotela prodati železarne za praktično nič, tako so časopisi takrat opisovali in več kot 10 tisoč delavcev, od teh bi bilo jih odpuščenih 6 tisoč, takoj, na stroške države. Več kot pol, ja. Jaz sem se seveda temu uprl, pogodbe nisem hotel podpisati in torej mene so takoj vrgli seveda. Ampak, takrat so bili mediji drugačni, tudi časopis Delo in tudi nacionalna televizija. Jaz sem imel dostop do vseh medijih, sem nastopal, mogoče sem nekdo od starejših še to šel, kako se spominja. Zavzela se je za moje stališče tudi civilna družba in tudi del strokovne javnosti. Vzdušje, ki smo ga ob izdatni pomoči medijih ustvaril, je bilo tako, da je LDS od te prodaje odstopila. In jaz lahko rečem, da je bil to prvi tajkunski prevzem, ki ni uspel. Vsi drugi so pa uspeli. To mi dobro vemo. Zdaj, čist na kratko, recimo ena sinopsa, kaj se je dogajalo. Kljub temu, da mislim, da to tudi vi vsi, torej, veste. Najprej je bila Markovičeva zakonodaja še v prejšnjem režimu. Potem pa po osamoslovitvi. Najprej so bila bypass podjetja. In je cela vrsta podjetja na ta način šla v stečaj, ki način je bil zelo preprost. Lastniki so ustanovili bypass podjetja v Avstriji ali pa v kakšni drugi, torej recimo v davčni oazi prenesli tam aktivo, v Sloveniji pa v prvotnem podjetju so postali samo dolgovi. To je, jaz sem se tule napisal, to je takrat raziskovala Romana Logar, ki je bila direktorica te agencije za plačilni promet. Leta 1996
je izdala 1680 uredb o uvedbi revizijskega postopka. Niti ena ni prišla skozi sodišče. Takrat je bil finančni minister gospod Gaspari, ki je zakonsko prepovedal, da bi Romana Logar revidirala tudi bypass podjetja, torej ukvarjati se je morala samo za tem, ker je bila v Sloveniji. Zdaj, po tem smo imeli torej privatizacijske certifikate, ki so jih tisti, ki so dobili bančne kredite po politični plati, lahko kupovali pod vsako ceno ali pa tudi na črnem trgu. Tako so nastali PIDi in to, tudi to ni dobro vemo. Zatem so pa prišli ti tajkunski krediti, kot jih recimo sedaj imenujemo, to so bila pa posojila tistih v gospodarstvu, ki so imeli politične zveze pri državnih bankah in so si s temi posojili olasnili podjetje, katerega so prej vodili. Govori se tudi o tem, ne, kam je šel ta ves denar in mi vemo, to je bilo povedano večkrat, tudi v časopisih, pa tudi na televiziji, šlo je v davčne oaze. In to je Liechtenstein, in to je Singapur, in to so Kajmanski otoki, in ne vem, torej Deviški otoki in tako naprej. Zdaj, človek se vpraša, torej jaz nisem prvi, ki se te vprašal seveda, koliko pa je tega denarja odšlo na ta način iz Slovenije. Zanimivo je, da je bivši predsednik državnega sveta Blaž Kavčič na televiziji, mogoče mu je to ušlo, rekel je pa, da je odšlo več 10 milijard evrov v davčne oaze. Ravno tako smo tudi v drugih oddajah na televiziji to oceno lahko slišali, približno seveda, in videli smo vse tiste povezave med podjetji, ki spominjajo na pajkaste mreže. Je prav težko ali pa nemogoče za nekoga, ki se ne spozna na poslovno pravo, da bi ugotovil, kdo je pravzaprav lastnik. No, to je tudi v večini primerih nemogoče, zato ker lastništvo je zakrito v davčnih oazah. Če je ocena premoženja, ki je odšla iz Slovenije v davčne oaze, res nekaj 10 milijard evrov, potem pa recimo lahko rečemo tole, ne? Če je 20 milijard, pa jaz mislim, da je več, sta to potem dva državna proračuna Slovenije. To pomeni, da je v povprečju v zadnjih 20 letih vsako leto odšlo v tujino približno 10% državnega proračuna. Zdaj, pred 200 leti, ne, so Tlačani plačevali svojo desetino. In jaz trdim, da smo jo mi Slovenci zadnjih 20 let smo tudi plačevali svojo desetino. In to seveda tem torej prenovljenemu vrhu bivše partije, ne, ki je in ki še do zelo velike mere obvladuje gospodarstvo. Jaz sem na kratko hotel tole povedati, dalo bi se seveda govoriti še veliko več. Vprašanje se pa seveda postavi, kdo od politikov bi pa tole to situacijo lahko razreši. Po mojem, samo Janez Janša.
In jaz mislim, torej ne samo mislim, jaz sem prepričan, da ravno sedanja diskreditacija Janše, ki se sliši in pojavlja z vseh mogočih strani, predvsem pa iz te korupcijske komisije, nastala in ima svoje korenine ravno v tem, ker je Janševa vlada hotela narast prvič državni holding, drugič pa, kar je še veliko, recimo v tem kontekstu, bolj pomembno, slabo banko. Če bi bila slaba banka torej ustanovljena in narejena na ta način, kot bi bilo potrebno, potem bi vsi tisti dosjeji z krediti, ki so bili dani od Ljubljanske banke in tudi od drugih dveh državnih bank, tem političnim privilegirancem bi bil mogočen v to pogled in bi vedel, katera imena dejansko stojijo za tem. Kako se bo to razpletlo, sedaj ne vem. Ne. Ampak, hotel sem pa povedati in s tem bom to zaključil, da je po mojem prepričanju vzrok za sedanjo politično krizo samo v tem, ker se strici na ozadja, pa tudi nekateri iz ospredja, bojijo in to zelo bojijo razkritja svojega početja v zadnjih 20 letih. Hvala lepa.